Të lupçka i pëtë e pikrësh. Pikrësh i të kodash o troku lupçka. Velik starš od tedni dobiva domov odločbe iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ker je nekdo na šoli od njihovega otroka pač fasal v korono. In mi smo dobili na tako odločbo. No, prva stvar, ki sem opazila, je ta, da je datum odločbe 26. september, na njej pa piše, da velja od 24. Ja, kaj? Jaz ne vem, če to tako piše, pol tako vela. Pol tako vela. Lejte, jaz sem piše, da če je začela vela takrat, potem vela takrat. Zdaj, če ste odločbo dobili danes, vela pa dva dni prej, pol dva dni predeljo dobite nikamer, da smeš hoditi. Se je jasno. Z drugimi osebami skupnega gospodinstva mora kar najbolje vzdrževati medsebojno razdaljo, vsaj 1,5 metra. Meter pa pol narazen. Tako piše. Vi date lupčka na svojo roko in potem se roka obrne proti otroku in nakaže pihanje. Te lupčka in potem pihneš. Pihneš in tako daš otroku ljubčka. Sej gre, vidva ženo se tako kušujeva še 20 let. Oseba, ki je v karanteni, mora skrbeti za higieno oziroma razkoževanje rok, uporabljati mora svoj jedilni pribor in higienske pripomočke. Pet bom rekel, tako ga piše. Tako ga piše, svoje vilce, svoj nož, svoj WC papir, svoj skret. To je to. Kako je svoje WC? A nimate vsak svojega. Popa ja, otroka ali pa moža na kaklo. Okay. Tako, ali pa v plenice. Aha, tudi če je otrok star 13, pa mož ja. 35. Aha, okay. Se ni pozabil. Ni pozabil. Enkrat na kakli. Vedno na kakli. To je nikoli ne pozabil. A ja, čakaš, da rečem. A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.